Danes v temi dneva. Golobovo vlado vse od nastopa spremljajo korupcijske afere. Paliativna oskrba ali evtanazija? Vlada se je, kot kaže, odločila za slednjo. Lepo pozdravljeni. Včeraj se je na zahtevo največje opozicijske stranke SDS v parlamentu odprla razprava na temo boja proti korupciji. Več o tem nam bo povedal poslanec Žan Mahnič. Lepo pozdravljeni, hvala, da ste si vzeli čas in prišli v naš studio. Hvala za povabilo in lep pozdrav vašim gledalkam in gledalcem. Torej, ali je ta vlada še sposobna opravljati funkcijo skladno s prisego in ustavo, kar ste podvomili tudi sami? No, to je zagotovo najbolj koruptivna vlada v zgodovini Slovenije in Robert Golob je najbolj koruptiven predsednik vlade v zgodovini Slovenije. Nismo še imeli premijeja, ki bi sam v bistvu priznal, da je korupcija v vladi. Ne, spomnimo se, to je bilo v medijih objavljeno, da je Robert Golob rekel, da imajo trenutno težave v koaliciji zaradi korupcije. In ne nazadnje tudi zunanja ministrica javno priznala, da ljudje živijo slabše in ljudje živijo slabše ravno zaradi te korupcije, zaradi vseh koruptivnih ravnanj, ki se dogaja pod to vlado, tako da ta vlada že dolgo ne dela več v skladu s prisego. Ne, najbolj zanimivo je to, da ravno tisti njeni ključni kadri, ki jih je nastavljala, recimo Tatjana Bobnar kot notranja ministrica, Boštjan Lindov kot bivši vršilec dolžnosti generalnega direktorja policije, oba pravita in sta tudi javno povedala, da so to pritiski, ki jih je Robert Golob izvajal, nedopustni, kaj se z njima je počelo, da ne nazadnje je korupcija pod to vlado problem in s tem sta v bistvu povedala vse. Zdaj, kateri korupcijo izvajajo pravzaprav vsi, ne, sodna stavba, računalniki in tako naprej, ampak tudi sam premier. Ja, seveda, lejte, to nihče mi ne bo oddal, da ne gre za korupcijo, ko si ti lastnik, 100% lastnik svojega podjetja, tvoja hčerka je direktorca in ti prodajaš elektriko podjetju, ki je v 100% državni lasti, katerega v bistvu ti obvladuješ preko SDH-ja, a ne? Ali pa takrat, ko je vlada lahko zamenja, ne? Kadar deluje kot skupščina. In skratka, lejte, po dveh dneh je Robert Golob zamenjal nadzornike podjetja Borzen in ti so njihovo prijateljico nastavili za direktorco in on lepo biznisira. Ljudje pa tudi zaradi tega plačujejo višje položnice za elektriko in v bistvu s tem financirajo prvič preko državnega proračuna premijeja, ko se mu izplačuje plačo in pa drugič, ko preko državnega podjetja denar odteka na račun podjetja Roberta Goloba. Ne? Zdaj, da bi predstavljate si, da bi v času korona krize, ne, bil Janez Janša 100% lastnik firme, ki bi prodajala medicinske pripomočke ali pa hitre teste UKC-ju. Se bi vsem zmešali, se bi vsi znoreli, ne, opozicija bi, mislim, vlada bi padla, ne, tista vlada bi takrat sigurno padla, če bi se to odkrili. Tle pa ni noben problem, ne, on biznisira. Ne, da ne govorimo o Vesni Vuković, ne, ki je to, kar ona počne, kako je fiktivno prepisovala podjetja, nekako je dobila 200 000 evrov nakazil od vseh teh ključnih mož, ki so zdaj, ne, Žiga Debeljak, Klemen Boštjančič, ne, in ta klika, ne, ki je bila prej po razno raznih firmah, ne, in so Vukovički nakazali 200 000 evrov, ne, in so sedaj vsi dobili, ne, dobro plačane funkcije, tako da, lejte, to je že sam vtis, ki ga vlada daje, je, da so takšna dejanja dobrodošla in zaželjena. Torej, boste interpelirali vlado ali ne? Zdaj, mi smo to prej, najprej sklicali to izredno sejo, ki smo jo imeli v sredo. Tam smo videli, da vlada ni pripravljena sprejeti naših priporočil, ne, so jih že dan prej na odboru zavrnili. Tako da ta vlada se v bistvu ne bori proti korupciji, ampak spodbuja korupcijo. Ne, s takšnimi dejanji spomnite se, da so zelo hitro pri prisegi te vlade ukinili urad za referenčne cene v zdravstvu, ne, in s tem omogočili, da cene zdravstvenega materijala niso nižje, ampak da bodo še naprej preplačane, ne, da bojo še naprej više kot v Nemčiji. Ampak ne, ta denar nekje na koncu konča. Ne. Zdaj, žal, ne, takrat ni bilo posluha, da bi se razširila preiskovalna komisija, tudi na Gibanje Svobodo, da bi ugotovilo, odkje so se oni financirali. Ne, ne moremo ustanoviti preiskovalne komisije za Geni, za Goloba, za Gibanje Svoboda, za financiranje politične kampanje, ker Nova Slovenija ne da podpisov. Ne, tako da, tukaj bi se mrsikaj dalo odkritanje, ampak jaz mislim, da
tudi to, kar se vse v medijih pojavlja, enkrat se bo verjetno to razčistilo. Ne. Račun romunski Roberta Goloba, ne, ki, kako ti lahko nekdo kar ustanovi račun in ne prijaviš ne policiji, ne nikomor. Ne. Martinu Berišaju, ne, 1,5 milijona nakazil iz Genija, 1,2 milijona je dan za dnem dvigoval v gotovini, ne, kam je šla ta gotovina. Nihče ne ve, ne, ali je bil finančna mula za Roberta Goloba, ne, ali je ta denar potem tudi v Gibanju Svobode končal, tega ne vemo, a ne, in to bi bilo treba, to bi bilo treba preiskati. Ne. Ampak vtis oziroma sporočilo, ki ga vlada daje, je napačno. Ne. Se pravi, če ljudje vidijo, ne, da je vlada sama koruptivna, ne, da je ravna koruptivno, ne, potem očitno, ne, gledajo ljudje in tehtajo, sej, očitno se splača biti koruptiven. Ne. Lejte se, i Robert Golob ne nazadnje dobro žine. Kaj pa KPK? Kaj počne? In kot eno glavnih razlogov, da je tudi opozicija koruptivna, navajajo, da pravzaprav opozicija opozarja, da je KPK nepotreben. Lejte, KPK je v bistvu potreben zaradi rušenja desnih vlad. Ne. Zdaj, KPK je vodila postopek proti Robertu Golobu, ne, zaradi vmešavanja njegovega v policijo in so ta postopek ustavili. Ne. Ustavljene. Takrat, ne, ko je bila Janševa vlada, niso nobenega postopka ustavili, ne, delovali so proti vladi. Ne. Ne, nazadnje je zaradi KPK-ja tudi padla druga Janševa vlada. Ne. Tako da KPK je namenjen izključno za uporabo in discipliniranje politikov, predvsem desnih politikov. Ne. Zdaj, Robert Golob, verjetno se jim je mal strgu sketne, ne, mal po prisegi, ne, in zaradi tega je bil tudi ta postopek na KPK-ju proti njemu uveden. Ne. Zdaj se je pa očitno začel mal boljš obnašati, ne, v skladu z pričakovanji globoke države in so ta postopek ustavljeni. Ampak ne si mislim, da KPK lahko kadarkoli ta postopek proti njemu ponovno odpre in tudi ugotovi, da je bila tisto korupcija, ne, da je ravnal v nasprotju z zakonom, ne, o preprečevanju korupcije in lahko potem tudi vlada pade, čeprav ta koalicija, ne, nima toliko morale, da bi po mojem riskirali Roberta Goloba zaradi končnega poročila KPK-ja. Je čiščenje janšizma po javnih oziroma državnih podjetjih tudi korupcija? Robert Golob je takrat javno povedal, ne, da je potrebno janšiste očistiti. Ne, in, zdajte, si vi predstavljate, da bi Janez Janša, ko je bil predsednik vlade, javno dejal, da je potrebno vse LMŠ-evce počistiti. Ne, ali pa, ne, vse, ki so kakorkoli imeli opravka s prejšnjo oblastjo. Ne. To se vidi, no, tukaj karakter Roberta Goloba in njegovo dojemanje politike in pa vodenja države, ki seveda je absolutno neprimerno. Kakšni bodo vaši naslednji koraki? Zdaj prej ste vprašali, ne, glede interpelacije vlade. Zdaj to interpelacijo smo že v dobršni meri pripravili, videli pa bomo, kako bo, kakšno bo zdaj sosledi dogodkev. Lahko pa rečem, ne, da je Slovenska demokratska stranka v tem mandatu izredno uspešna, kar se tiče interpelacij, saj so v bistvu že 4 ministri odšli. Ne. Zdaj, Tatjana Bobnar je odšla, mislim, da 2 tedna po interpelaciji, Bešič Loredan, Sanja Janović Hovnik in pa Dominika Švarc Pipan, ko je bila interpelacija vložena, so pa sami odstopili. Niso si upali soočiti niti z našimi stališči in argumenti, zakaj bi morali oditi v državnem zboru. Hvala lepa za te odgovore in srečno še naprej. Hvala tudi vam, vse dobro. Julija lani so pobudniki v zakonodajni postopek vložili predlog zakona o pomoči pri prostovoljnem končanju življenja. Do predloga so skeptični v različnih združenjih, kar jih skrbijo predvsem morebitne zlorabe. Med njimi je tudi Združenje starih staršev, ki ga vodi Metka Zevnik. Gospa Zevnikova, lepo pozdravljeni, hvala, da ste prišli v naš studio. Ja, dober večer. Glejte, Združenje starih staršev se je tudi se ukvarja z vprašanjem eutanazija, da ali ne. Vas bi pa najprej vprašala, kako razlikujete, kaj je pomoč pri samomoru in kaj je eutanazija? Ja, naj povem, da je Društvo Srebrna nit vložilo zakon o pomoči pri končanju življenja. Zdaj, kaj je pomoč pri končanju in kaj je evtanazija? Gre za to, da pri pomoči nekdo, ki je privolil v to, da ga usmrtijo, torej sam vzame strupeno substanco, torej je kot samomor, vendar mu pri tem nekdo mora pomagati. Ne? Medtem, ko pri evtanaziji je tako, da
temu pacijentu ali človeku, ki je zaprosil za to in torej se odločil, da to učinkovino, strupeno učinkovino, da nekdo drug. Ali je to zdravnik, ali je neka druga oseba, torej to je bistvena razlika, a ne? Se pravi, pri pomoči, pri samomoru, gre človek dobira na recept, ker tudi en, je take prakse so v Evropi, ne? Ja. Dobi človek recept za tole snov, ja. In potem jo sam gre v lekarno iskat in jo tudi lahko sam zaužije. Jo sam zaužije, ja. Tako, ali pa mu jo nekdo prinese, bi rekli, prinese domov v njegovo sobo ali v nek prostor ali kakorkoli in jo zaužije sam. A ne? Torej se svojo obrekla, se svojo roko, tako da to potem imenujejo samomor. In neumor, recimo, kot bi rekli pri eutanaziji, ki to naredi nekdo drug, zdravniki se temu upirajo tako z vsemi je. Štirimi, tako je. Ker pravijo, da je pravzaprav to umor. To je umor, to je zastrupitev. Torej, mi smo to prekvalificirali, to izrazoslovje, pomoč pri samomoru, evtanazija v medicinsko zastrupitev. Torej, v vsakem primeru gre za zastrupitev človeka, torej, človek je potem mrtev, tako da je tu ločnica, veste, med tem, kaj je prav in kaj ni prav. No, ampak o tem bova še spregovorili. Recimo pri Srebrni niti, kjer so zbrali 5000 ja. Podpisov, zato da so lahko vložili ta predlog zakona, ja. Kot prvi razlog navajajo bolečino. In to naj bi bil tudi razlog za evtanazijo oziroma prostovoljni samomor, pomoč pri samomoru. Ampak vi pravite, da pravzaprav na koncu v državah, kjer imajo uzakonjeno evtanazijo, samomor sploh ni, bolečine sploh niso na prvem mestu kot razlog za evtanazijo. Ja, ja, tako je. Ampak prej, ko bova o tem še ja. Spregovorili, bi se malo dotaknila tega predloga zakona. Torej, ta zakon res navaja in zavaja za svojo terminologijo in s predstavitvijo. Torej, govorijo o tem, da gre za ljudi, ki doživljajo neznosno trpljenje, ki se mu sploh ni mogoče torej, ga prenašati, da je to zelo težko, da tak človek ne more pravzaprav doživeti naravne smrti, da je to glavni razlog. Ampak krati navajajo in to tudi vsi poudarjajo, da je bolečina lahko zelo subjektivna. Zato piše v tem zakonu, da trpljenje, ki ga človek sam zaznava, da je dovolj, a ne, da gre za to. Ampak hkrati pa navaja zakon še mnogo širšo opredelitev, ki pravi, da gre tudi za stanja, ki so v telesnem in duševnem smislu nepovratna. Torej, ta stavek je zelo nevaren. Se pravi, ne gre več za ljudi, ki so pravzaprav tik pred smrtjo, zaradi velike bolečine, kot navajajo, skozi to terminologijo nagovarjajo ljudi, da je to res potrebno, da je to usmiljenje, da je to nekaj, kar je povezano s sočutjem. Humano. Humano, tako kot pravite. No, ampak v ozadju je stavek vsaka nepovratna situacija. Nepovratne situacije v telesnem ali duševnem smislu so pa kaj? So pa vsi starejši, ki imajo takšno ali drugačno težavo. Pa naj si bodi z vidom, z sluhom, z kakšno kronično boleznijo, sladkorno, lahko z duševno boleznijo. Torej, naenkrat pridemo do celega spektra ljudi, ki so najprej starejši, potem so lahko vse mlajši in mlajši. Torej, na začetku vsi te zakoni o medicinski zastrupitvi omenjajo, da bo samo nekaj ljudi, da gre za izjeme, ampak potem, ko se stvar
ko pride, ko se odprejo vrata, takrat, takrat potem se začne spreminjati zakon v smislu še naslednjih ljudi in gre tudi po starosti vse mlajše in v mlajše in mlajše. Zdaj, ta slovenski predlog seveda še čaka na svojo potrditev v parlamentu. Jaz seveda srčno upam, da ne bo sprejet. Tako kot ste rekli, ga močno zavračajo tudi zdravniki, ker pravijo, da so prisegli, da bodo ohranjali življenje, da se borijo za zdravje, ne za usmrtitev. To ima zelo hude posledice potem v zaupanje do zdravnika, na samo družbo. Sama družba pravzaprav spreminja potem svoj odnos do tega, da se človeka ne sme umoriti, da se mora ljudi spoštovati, da se mu mora pomagati, lajšati bolečine. Torej, gre za zelo, bi rekla, nevaren družbeni proces. V Kanadi in Nizozemskem se je tudi ta zakon, kot pravite vi, izrodil. Glejte, kjerkoli so tak zakon sprejeli, so ga sprejeli s tako besedno manipulacijo in nagovarjanjem ljudi v smislu sočutja, a ne, in dobrodelnosti. Torej, to je manipulacija. Potem, ko so nekaj ljudi na ta način evtanazirali, pa so začeli govoriti torej, o tem, da prihaja do diskriminacije. Namreč neka druga skupina se je javila, češ, zakaj pa teli lahko, mi pa ne smemo. Ne? Mi smo pa diskriminirani, zakaj pa ne bi tudi mi na tak način samomora naredili. In potem sodišča v smislu enakih pravic sprejmejo, ja, se zdaj pa lahko tudi invalidne osebe. Ne? To je tudi nepovratno stanje. Pri nas je to že v zakonu inkorporirano, je že not zapisano. In tako je bilo tudi drugod. Ne? In potem se reka, zakaj pa samo starejši ljudje, zakaj stari, zakaj pa ne bi tudi malo mlajši, zakaj jih pa, to pa ni pravično od enega. Torej, v tem zakonu... Zakon se je prišlo že do otrok, ne? Tako, že od otrok do dojenčkov. Že neko do dojenčkov. Torej, zares širok spekter vsega tega je Nizozemska, ki je bila pri teh zadevah prva. No, Kanada je pa pravzaprav svoj primer in smo ga imeli priložnost, torej, v živo nam ga je predstavil predsednik koalicije proti evtanaziji, to je bil Alex Schadenberg, ki je bil nedavno tukaj v Sloveniji, smo ga povabili v imenu Gibanja za otroke in družine ter Združenja starih staršev ter Pohoda za življenje. Za življenje, torej vseh teh naših organizacij, ki gojimo spoštovanje do življenja od rojstva do smrti. Kajti smrt je naravn proces, je del življenja in posegati van je pravzaprav izredno nevarno. Ker če mi rešujemo probleme ljudi, naj si bodo zdravstvene, ekonomske, socialne stiske z ubijanjem, potem se vprašamo, kakšni problemi bojo pa še prišli, da jih bomo z ubijanjem rešili. Gre za konec humanizma, kulture humanizma, ki se je skozi stoletja izgradila, a ne, in se zdaj začela podirati. Zanimivo, da se je začela podirati v najbolj bogatih državah. Najbolj bogatih državah. No in v Kanadi, v Kanadi, kako je tam, nam je gospod Schadenberg na mnogih primerih pokazal, povedal, je tudi zgibanka predstavljena, da so torej zdaj na vrsti, kako so odskozi, v šestih letih so se po odprtju teh vrat
dejansko odprla prava peklenska vrata. A ne? Iz zakona je izginilo tisto, da mora biti neznosno trpljenje, da gre to samo pri končni fazi umiranja, se pravi za ljudi na smrtni postelji, prišlo pa je pol noter, da so to lahko ljudje s posebnimi potrebami, se pravi invalidi, da so to lahko vse mlajši ljudje, da so to lahko ljudje brezdomci, revni ljudje, torej, da tu zdaj ni več omejitev, če oni to želijo. Zdaj pa, ko ste rekli, zakaj si ljudje to recimo podpišejo, največkrat zato, ker so zapuščeni in osamljeni. To je pokazal tudi primer od Kanadina. To je tam pokazalo, zdaj govorim za kanadski primer, ker tu se dogaja in je pravzaprav vzorec, ki nam kaže, kaj se dogaja. Nam je Alex Scharenberg rekel, glejte, recimo v Ameriki tudi so naredili podoben zakon kot pri nas. Namreč naš zakon je praktično kopija kanadskega zakona, ki je bil že zelo rigorozen. A ne? Tam ni šlo več skoz v Ameriki. 10 zveznih držav od 50-ih je to sprejelo, druge odklanjajo, ker vidijo, kam to gre. Niso sprejeli in prav milijone lobiji, ki to podpirajo, dajo noter, ampak ni šlo. In zdaj so videli, da morajo dati takšne stavke, kot je pri nas, da gre za nepovratno, duševno in telesno, da so jih izločili, da prav, ker računajo s tem, ker vejo, da če se enkrat zakon sprejme, se vse to potem naknadno odpira. In te primeri so pokazali, recimo, da je za kot en primer, da je neka gospa, ki je vojna invalidka, zaprosila to veteransko organizacijo, še mlada gospa, pa je tudi paraolimpijka, se pravi aktivna v vsem v kanuju, zaprosila za pomoč, ker se preselila za nakup dvigala za prvo nadstropje. In dobila je odgovor nazaj, da tega ji ne morejo sofinancirati, ampak da pa ji lahko pomagajo hitro urediti evtanazijo. To so stvari. 23-letni sladkorni bolnik, fant, ne? Sladkorna bolezen je nekaj, kar danes pač ima mnogo ljudi in se lahko dolgo živi, zdravi desetletja. In so ga prepričali, da je najbolje, da on pravzaprav se evtanizira, da se ne bo zdravil. In potem seveda mama je bila čisto šokirana in je naredila veliko medijsko reakcijo. Da se... In takih primerov je še časno jo malo preganja. Ja. Zdaj, vi ste zračunali, ne, tudi koliko stane recimo evtanazija, koliko bi stala, ne, in koliko pravzaprav bi stala ta druga alternativa, ki je paliativna oskrba, in prišli tudi do nekega zaključka. Ja, to nismo izračunali mi, ampak so to izračunali predlagatelji zakona. In dokaj nenavadno je, da so to naredili, ker v bistvu v ozadju, glejte, gre za denar. Gre za to, da bi prihranili pri zdravljenju ljudi, da bi prihranili pri pokojninah, da se tega ne bi izplačvalo. No in torej drugod so bili bolj previdni. Številk niso omenjali, bile so pa v ozadju. Torej v predlogu zakona so izračunali, da zadeva stane 1500, čakajte točno, 1542 evrov. Pa še stotinke imamo evra. A tako natančno. Tako zelo natančno, koliko stane strup, koliko stane delo. Strup je približno tretjino. A ne? In hkrati pove, sej to je pa mnogo ceneje kot paliativna oskrba, ki nastane recimo v mesecu 4000 evrov, lahko pa kaj šele v pol leta in tako naprej. Glejte, starejši, bolni, invalidi smo postali pravzaprav nekaj, kar se lahko odvrže na odpad. Ne?
Torej, nimamo več človeške vrednosti. A ne? Strup je poceni, relativno poceni, če stane 500 evrov. To so, naj povem, da je ta strupena substanca, pentobarbitol, nekaj, kar se danes uporablja za evtanazijo živali. Dokaj strupena učinkovina. Različne države dvigujejo to koncentracijo, ker prihaja tudi do tega, da ljudje to izbruhajo. So velike težave, lahko nastopijo, zato so odmerki vse večji. Kakšne so zdaj vaše aktivnosti? Kako boste preprečili, da bi bil ta zakon sprejet? Glejte, tega pravzaprav prav preprečiti nimamo glasov v parlamentu. Upamo, da poslanci tega ne bojo sprejeli, vendarle naša naloga je, da pravzaprav ljudi obveščamo in tudi hvala vam, da smo lahko tu mogoče ljudi nekaj več razložili, kam to vodi in kaj so ozadja. Dejansko je tako, da pri nas paliativne oskrbe nimamo urejene še. V to naša država ne vlaga denarja. Imamo samo en hospic, torej hiša, kjer ljudje dostojno umrejo, kjer jim tudi dajo protibolečinske substance. Torej, dejstvo je, da tisti, ki danes delajo v paliativi, torej na Gorenjskem je to relativno urejeno, drugod pa ne, povedo, da imajo sredstva, da danes protibolečinska sredstva lahko umilijo bolečino do te mere, da se ne reče, da je neznosna. Torej, ta razlog ne vzdrži pri današnjem stanju medicine. Torej, tako kot sem rekla, glejte, gre za to, da se odpirajo s tem lahko peklenska vrata, a ne? In če bo seveda zakon sprejet, smo se že odločili skupaj gibanje za otroke in družine in to, da bomo šli v referendum, da bomo ljudem obrazložili, kaj so ozadja, da gre pravzaprav za to, da nam tistim starejšim, ki smo delali, ki smo upokojeni celo življenje, pravzaprav prihranijo za pokojnine. No, tudi v Kanadi so se že pohvalili, da so tudi 140 milijonov dolarjev že prihranili v tem času. Torej, oblasti so se s tem malo pohvalile. In zdaj pri njih grejo že naprej v sprejem zakona, je že predlog noter za torej evtanazijo duševnih bolnikov. Torej, tudi pri nas, glejte, v slovenski predlog ne gre samo za pomoč pri samomoru, ampak tudi predvideva evtanazijo za primere, ko se človek ne more več sam, to ni v stanju, da bi sam zaužil to substanco. Jaz lahko samo toliko rečem, da pravzaprav za umiranje ne rabimo strupa. Rabimo pa dotik, rabimo ljubezen bližnjega in rabimo skrb družbe. Ta naša družba pa je zdaj zašla zlasti s to vlado, ki jo imamo, torej zakon o dolgotrajni oskrbi, ki bi marsikatero osamljenost, marsikatero težavo v zdravstvu razrešil, je bil dan na stran. Dobili smo en brezvreden papir ministra za prihodnost, ne, solidarno prihodnost, ampak ta solidarnost zgleda gre v smeri medicinske zastrupitve, da nas bojo zastrupljali. Torej, stari starši gotov tega ne potrebujemo. Kaj lahko še povem tukaj v smeri tej, tako kot sem omenjala, torej okrepitev paliativne oskrbe. Vse to so koraki, ki jih je treba prej narediti, kakor se pa ljudem ponudi medicinsko usmrtitev. In o tem je treba kar veliko govoriti, pa tudi glejte, takšen zakon gre za tako veliko
družbeno spremembo v smislu humanizma, a ne, ki je zdaj, ki bi bil s tem dejansko poteptan, da bi tak zakon moral biti sprejet z dvotretinsko večino. Namreč naša ustava pravi, da smo dolžni, da je življenje sveto, da ga je treba varovati in da je treba varovati dostojanstvo človeka. Zastrupljanje, tako kot pravijo, da je to dostojanstveno, zagotovo ni. Hvala lepa za te besede, gospa. Lep pozdrav. Hvala lepa tudi vam. Hvala za pozornost, drage gledalke, spoštovani gledalci. Ostanite z nami še naprej, preživite čim lepši konec tedna. Lepo pozdravljeni.